4 vlade, 42 glasov, torej tudi od obljubljenih 44 niso vsi glasovali za. Volja poslancev, jaz sem sprejemal kot tako, mislim, da smo v stranki, da smo videli vse, kar je treba. Danes sem vesel večine razpravljavcev poslancev, ki so bili izjemno korektni, tudi tisti, ki so rekli, da bodo dali glasove, tisti, ki so rekli, da ne bodo dali glasove. Razen posameznika, enega pa potem ni vedno bil deset. Jaz nimam na to kaj dodati, enostavno zdi se mi, da bojo tisti, ki so danes bojkotirali glasovanje, pravzaprav to težko razložili državljanom državljanke Slovenije. Mislim, da je njihova naloga, da pridejo v kabino, da glasujejo za ali proti in da ta stranka se lahko vidi ravno tisto, kar jaz pravim, da ne more biti politikansko. Pravi, očitno je ne, če nekdo ni glasoval, kar je bilo zagotovljeno v javnih razpravah, da velja tisto, da želiš nekaj zagotovilo, da ne bo napačen glas, sploh je tudi dvigan glasovnica. In če me vprašate, če se predočara, nisem. Naredili smo vse tisto, kar je bilo možno. Pomeni to, da smo ostali pokončno, da smo s svojim volivcem in volivcem obljubili in držali tisto, kar smo obljubili. Žal mi je, ker program je tako dober, da bi Slovenija hitro naprej, to se zelo prepričan. Še vedno mislim, da vse Slovenke, Slovence drži tisti trije slogani, ki so bili veliko dela, dela, bolje in pa upanje. In nedvomno bomo mi, mislimo, kot predsednik vlade, bili konstruktivna opozicija. Vse to, kar sem pozivil njih v zavezništvo Slovenijo, bomo tudi zdaj vračali v zavezništvo Slovenijo za vse dobre projekte. Ampak gospod Janko, če možete še enkrat s kandidatom na debate? To vi ugotavljate, jaz nisem bil zavezništvo diploma, jaz sem za svoj glas in ne moče špekulirati, če ga je pa vse manjkajo. Sedaj se pa začne tista zgodba, ki je običajna pa mes. Eni bo rekla, da imam kot svoje te stranke, tudi da imam kot tretje stranke, tudi da imam kot svoje stranke. In to je nepomembno. Pomembno drugo, da so ti, ki so šli v kabino, vseh 47, ki jih razvalo, pomeni, da se razlo svojo voljo, tako kot je mislil po svojem umu in po svojem srcu. In to je najbolj pomembno, da imajo svojo voljo, da to zdravljajo. Ste pa lahko takoj še enkrat rezultat. Ali boste še enkrat kandidata na Mandatarja? Predsednik republika vas lahko še enkrat predlaga tudi vašo poslansko skupino, recimo v Hrvatskoj. Najprej bom svojo stranko sosedil, z mestu, tudi prespal. Mora se povedal, da sem po noči dobro spal in najbolj v bistvu da lahko to, da bi bilo nobenih argumentov, ki če mi ni očito nekaj, da bi se delal sam, da bi ne delal, da bi imel vizije, da bi imel govoriti, zakaj ne vedel, da se mora biti nekaj zgodba, da se mi še nekaj. Če mi je sem nekaj, da se mi zgodba, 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 za čaj, ne pa srednji dame, ali pa rekel, terasa, zvezja, poslovno. Tako da, ne samo da čisto, da ne vem, kako še naredil, ne. Vsak, če sem se pač povedal, da sem ga videl v izvršni funkciji, tudi takrat nisem lagal, že dano predlažil, ker sem šel na volitve. In še eno, bilo je res včeraj predlog, ki mislim, da je bil dobro nameren, da ne umaknem se da se pripravljam, če je to 540, in so se odločili, da bom to vedno naredil. In prvo, prvo pridejo, da bom zgradil svojo voljo, in se pač odločijo, da to, kar so rekli državljani, v tem sistemu, da sem rekel zavarovalec, No, pa to sem jaz vprašanje imel za vas, gospod Jankovič, pravzaprav ste že drugi doživeli vlade. Imate še zagon, imate še pravzaprav voljo, da poskusite tretjič? Najprej za tisto prvo sredo, ki je vse v redu, kako še odgovoril, ne? Na tisto prvo sredo, ki je gospod Virant imenuje Črna sreda Janko. Jaz bi rekel, da to dela sreda parlamenta, tudi mi smo predsednika državnega zbora. Še enkrat, za razliko drugih, jaz svojih sodelovcev ne pušim na civilu. Naš predlog je bil kompetenten, bil je strokoven, bil zato, ker je bilo več kandidatov. Danes se pa pač odločilo, tako se odločilo, težko bojo zdaj nekateri zlagali, da ta odločitev, ki je zdaj padla v ponedeljek, ni bila že dolgo pripravljena.